Napoleon, eden največjih vojskovodi v zgodovini človeštva. Kariero prične s služenjem v francoski revolucionalni vojski, v kateri je bil zelo uspešen in postane narodni heroj in zelo hitro napreduje v vojski. Napoleon, francoski cesar. Z državnim udarom prevzame oblast v Franciji. Nato se razglasi za cesarja. Francija postane cesarstvo. Napoleon je zakonik in nekatere razsvetljenske ideje širil v osvojene države. Nima veliko podporo ljudstva. Imel je tudi zelo strog policijski režim. To pomeni, da je hotel imeti nadzor in ubijal je nasprotnike režima. Potem je imel strogo cenzuro tiska, kar pomeni nadzor in prepoved kritike oblasti. Napoleon si podredi Evropo. Napoleon želi postati gospodar Evrope. Proti njegovim osvajanjem se povežejo Avstrija, Rusija, Prusija in Anglija. Večje težave mu povzroča le Anglija. In je tudi bil poražen v pomorski bitki, v kateri je skušal zavzeti Anglijo. Razglasi celinsko zaporo. Kasneje si podredi velik del Evrope. Francija tako povzdigne v največjo evropsko silo. Napoleonov padec. Napoleon napade Rusijo, zasede Moskvo, Rusi so jih že izpraznili in požgali. Razkrva vojske onemogočena, približuje se huda ruska zima. Napoleon ukaže umik na povratku hude izgube zaradi zime, pomanjkanja hrane in napadov Rusov. Kasneje se Prusija, Rusija, Anglija, Avstrija in Švedska se povežajo in v bitki narodov porazijo Napoleona. In ga tudi izženejo na otok Elbo. Uspemo pobegniti iz izgnanstva. Prevzeti oblast v Franciji, kmalo ga zavezniki v bitki pri Waterlooju dokončno premagajo in izženejo na oddaljen otok Sveta Helena. In tam tudi umre. V Franciji zavlada Ludvik 17. Jo, 17 jih je že bilo.